Delikta. Na svetovnem umetnostnem trgu se letno obrne več kot 50 milijard evrov. Na njem so prisotni bogataši, zbiratelji, zasebni muzeji, javne inštitucije, galerije, bankirji, poslovneži in seveda tudi umetnice in umetniki. V prepletenem ekosistemu špekulacij, notranjih informacij o mreži, nepredstavljivega kapitala, pohlepa, tveganja in resnične ljubezni do umetnosti delujejo posebni zakoni, ki krojijo svetovni pogled na umetnost in določajo njeno finančno vrednost. Kot majhen drobec na tem prizorišču ob robu sramežljivo čemi slovenski umetnostni trg. O njem v tokratni intelekti, v kateri gostimo umetnostno zgodovinarko in umetnostno kritičarko, izredno profesorico na Akademiji za likovno umetnost in oblikovanje v Ljubljani, doktorico Nadjo Zgonik in Damjena Kostca, ki vodi galerijo in dražbeno hišo Slow Art. Majhen, nerazvit in čemeren. Kratek, a poveden opis slovenskega umetnostnega trga. Doktorica Nadja Zgonik. Stanjem na umetniškem trgu nikakor ne moremo biti zadovoljni, sploh če ga primerjamo z našimi sosedi, kako se to odvija v Italiji, na Hrvaškem, v Avstriji. Tistih nekaj prodajnih galerij je skoncentriranih v dveh mestih, v glavnem se v Ljubljani, nekaj v Mariboru. Najbolj problematična je še odsotnost dražbene hiše, prek katere bi lahko preverjali ekonomske vrednosti umetnin. In seveda prav preko dražbenih hiš bi lahko tudi bolj zanesljivo vrednotili in s tem seveda tudi več mika za investitorje bi gotovo bilo, če bi pač to nekako te vrednosti umetniških del bile preverjene. Torej, klasika, ne? Umetniški trg je zadeva kapitalizma, ki ga vodi ponudba in povpraševanje. V bistvu je prodaja umetnin gospodarska dejavnost. Definitivno, ja. In tudi pač kapitalsko ne bi bila uspešna v tem smislu, da naj bi iz prodaje umetnin koval dobičke. Ne. Komu pa grejo ti dobički v žep, je pa drugo vprašanje. Umetnostnem trgu ne govorimo pogosto, umetnost še vedno v neki širši družbi dojemamo kot nekaj vzvišenega, nekaj, kar gledamo v galerijah, manj kot nekaj, kar bi recimo imeli doma v lastnih dnevnih sobah ali pa v svojih domačih zbirkah. Kot da govorimo o nekem prestižu. Imamo prav, ko govorimo o tem vtisu v širši družbi? Ja, ampak umetniško delo dejansko je prestiž. In prestiž, ki pa si ga v resnici lahko privošči marsikdo. Tako da mislim, da bi morali prav tudi skozi to projekcijo, torej posedovati umetnino kot pač nekaj, po čemer se razlikuješ, odlikuješ, potem posedovati umetnino kot statusni simbol, zakaj pa ne. In sploh, torej, o tej mentaliteti, o tem prestižu za vsakogar, o kultivaciji vsakodnevnega okolja, za bivanje, njegovih humanizacij, se je dosti razmišljalo v preteklosti, več kot danes, torej 70-ta, 80-ta, so v glavnem v tem tudi iskala motiv, ko se je zelo intenzivno poudarjalo in ponujalo, ustvarjalo grafično umetnost. Torej, grafika je bila tak model, ne, umetniškega dela, ki si ga je res lahko privoščil vsakdo. Podobno meni tudi Damjan Kosec, ki vodi galerijo in dražbeno hišo Slow Art. Ob tem pa še preko galerije Y zastopa štiri slovenske avtorje. Slovenski umetniški trg obstaja, vendar bi ga lahko opisali kot zelo kaotičnega, neurejenega, nepreglednega. No? Tako da trg obstaja že 100-150 let nazaj v različnih oblikah. Tudi med v času recimo Jugoslavije je bila dosti večja podpora strani države, recimo podjetij, tako da so določeni umetniki takrat tudi zelo dobro živeli. Tudi se mi zdi kulturno odejstovanje in vse to je imelo večjo težo, tako da zdaj v času Slovenije so se pa te stvari tudi zelo spremenile. No. Trg se mi zdi, da je v nekem nazadovanju že leta in leta in pa predvsem zaradi zelo velikih teh anomalij, ki se dogajajo na tem trgu.
To so predvsem neke sistemske omejitve strani zakonodaje. Potem je zelo, zelo velik delež sive ekonomije, ki po naših analizah obsega celo od 60-80%. Potem so tukaj nove generacije, ki ni bilo toliko izobraževanja strani kulture in mogoče tega ne dojemajo več, tako kot je bilo včasih. No, tako da trg obstaja, ampak ima veliko težav, ki jih je potrebno nujno rešiti, da bo zaživel nazaj. Če govorimo o umetnostnem trgu, ne moremo mimo širšega kulturnega okvira, v katerem ta trg deluje. Živimo svoj vrsten paradoks, ko se na nepremičninskem trgu prodajajo stanovanja po več kot 10 000 evrov na kvadratni meter, umetniška dela pa ležijo v galerijah in ateljejih. Pogosto imamo občutek, da pri nas potreba po umetnosti ni na visoki ravni. Nekako se vse na nenavaden način povezuje, ne, tudi ta estetika opremljanja sodobnih domov, ki je pač izčiščena, ki redko, da arhitekt v opremo vključi tudi umetniško delo, kar je zelo, zelo pač velika škoda. Prav recimo Edvard Ravnikar je poudarjal to, kako se morajo umetnosti povezovati, slikarstvo, kiparstvo, arhitektura, kako ne pride do sinteze in na vse zadnje danes tudi živimo v času, ko poudarja to interdisciplinarnost, multidisciplinarnost. Ne? Tako da je nenavadno po svoje, zakaj ta sijajen objekt, umetniško delo, bodi si pač slika, bodi si kip, je na ta način nekako eliminiran, izključen, zbrisan iz interjera. In tudi seveda umetniški sistem je kompleksen in dejavniki, ki ga sestavljajo, so med seboj povezani, torej trg, kritika, muzej, ustanove, ki izobražujejo. Za zelo, zelo tesen preplet gre in na vse zadnje mora ta mašina delati v vseh svojih elementkih, da pač gre stvar naprej. Ne. Ampak pri nas očitno ne deluje. Pred natanko letom dni je Društvo slovenskih likovnih kritikov, katerega predsednica ste, praznovalo 50. obletnico delovanja. Spomnim se, takrat ste pripravili simpozij, na katerem ste spregovorili tudi o recimo položaju likovne kritike pri nas. Ta vse bolj izginja iz dnevnega časopisja, iz elektronskih medijev in tako naprej. Posledično pa se tudi v javnosti o vizualni oziroma likovni umetnosti manj govori. Kako to vpliva na trko umetnin, o katerem danes govorimo? Ja, mogoče bi morali tudi institucije posvetiti večjo pozornost prav točno temu, ne, da bi nekako popularizirale umetnost, zdaj, ne vem, zakaj ne smem lahko uporabiti izraz izobraževale. Se mislim, da se ta premik s temi, torej vidno več organiziranimi vodstvi, da se ta premik kar lepo dogaja, vendar le pogrešamo pa vseeno tudi te večje razstave po eni strani pregled, ne razstave avtorjev, ki jih v moderni galeriji že, mislim, da ne vem, 4 leta sploh ni bilo. In po drugi strani tudi včasih je bila zelo ustaljena praksa predstavljanja, ne vem, mladi slovenski umetniki, pač nova generacija, tako da je bila ena taka panoramica, bodi si določene generacije, bodi si določenega umetniškega problema, tematike, narejena v galeriji, sestavljena, ne, iz teh različnih posameznikov, kar je omogočalo dober pogled v stanje v umetnosti, to pomeni tudi na trgu, ne? Tudi Damjan Kosec zaznava, da vlaganja umetniška dela niso prioriteta, ne samo pri ljubiteljih umetnosti, temveč tudi pri tistih zbirateljih, ki zasledujejo zgolj vrednost naložbe. Če pogledate danes tako nove arhitekturne trende, je v bistvu praznih belih sten vedno manj, vedno več je stekla, tako da to je en vidik strani same arhitekture, stavb in opreme stanovanj. Po drugi strani pa je preprosto zaradi vseh teh anomalij na slovenskem trgu pač padlo zanimanje za nakup umetniških del, ker preprosto pač tudi in podjetja in posamezniki v tem ne vidijo več interesa, ali so bili v preteklosti na ene vrste ogoljofani, ali so kupili nekaj predrago, tako kot je to bilo recimo 10-15 let nazaj, ko so bili impresionisti v neki špici in so zdaj padli recimo na 40-50% vrednosti. Tako da predvsem so te težave, no, tako da potrebno je zvrniti neko zaupanje v sam trg, tako kot recimo pri nas v galeriji in dražbeni hiši Sloart prodajamo umetnine izključno z računi, tako da vsaka umetnina dobi zraven izdan račun, tako da se ve, za koliko je bilo prodana, dobi
certifikat, dajemo garancijo na avtenčnost, tako da na ta način dejansko spodbujamo zaupanje v ta trg, ki bi naj postal bolj transparenten, pošten. In ko bodo ljudje vedeli, da če recimo kupijo od enega mladega umetnika sliko za 5000 evrov, da jim 5000 evrov visi na steni in ne na banki, bodo tudi veliko lažje potem kupovali umetnine in tudi opremili svoje prostore. Omenili ste te velike zbirke včasih še za časa prejšnje države, to so bile recimo Nova Ljubljanska banka, pa Faktor banka, pa tako naprej, ki so dopolnjevale nekje od 70-ih let te svoje zbirke. Danes tega ni več, vsaj ne v taki meri. Hkrati pa imajo vendarle mladi umetniki in umetnice na voljo širši trg, kot je bil takrat. Govorim pa seveda tudi o neki spletni prodaji, o možnostih svetovnega trga. Zdaj, na ta svetovni trg dostopati per se, kot sam posameznik, je verjetno zelo težko. Tukaj umetnica in umetnik potrebuje galerista, ki naj bi ga seveda promoviral na teh mednarodnih trgih. Kako pogosto se slovenske umetnice in umetniki odločajo za to, da bi recimo jih zastopali, oziroma drugače bom vprašal, koliko pogosto se vi odločate, da boste zastopali slovenske umetnice in umetnike? Ja, tukaj so predvsem različni interesi tako posameznega umetnika kot posamezne galerije. Seveda imajo ti mladi umetniki danes dost večjo priložnost za promocijo svojih del preko spletnih omrežij in verjetno neki večji promociji se tako to in tam zgodi kak nakup, pa če se to mogoče tri prodaje na leto, lahko mogoče tudi umetnik od tega lepo živi. No? Tako da, ampak prodret neke resne galerije in sejme, mogoče se ti lahko zgodi, ampak drugače obstaja to neke strukture, kako se tega greš in predvsem je treba iskati kontakte z drugimi galerijami, hoditi na sejme in na ta način spostaviti neko mrežo kontaktov, zbirateljev, tudi z javnimi inštitucijami in na ta način potem umetnik lahko raste. Ampak, iskreno povedano, tako slovenskih umetnikov v tujini nekateri so, jim je uspelo mogoče, ko živijo v drugih državah, ampak tukaj iz Slovenije, da odpreš pa so to mogoče res samo nekateri posamezniki, ki jim je to uspelo, oziroma na nekem regionalnem nivoju, ampak tako, da bi bilo na nekem svetovnem nivoju takega umetnika žal. Razen mogoče Zoran Mušič ali pa še kdo od teh starejših. Ki si ga pa tako ali tako lastimo skupaj z Italijani. Ja, isto bil v Italiji rojen, ja. Razloge, da je zavedanje o pomenu umetnosti pri nas na razmeroma nizki ravni, gre iskati tudi v šolskem sistemu. V šolskih načrtih je premalo umetnostne vzgoje, kar se seveda odraža na širšem polju umetniške produkcije, posledično tudi na trgu. Doktorica Nadja Zgonik. Ja, zdaj govoriva o tej, rekla, o obči strukturi ne, za umetnost, ne o tej specializirani, še da ne bo nesporazuma, ki v bistvu gre kar dobro. Ne, torej, te institucije, ki se ukvarjajo in so posvečene zgolj umetnosti, mislim, da so kar v dobrem stanju, v smislu pedagoške institucije. Seveda pa res ta splošna situacija, ne vem zakaj, ni preveč naklonjena temu, da bi skrbele, da bi se na vse zadnje res v to konstrukcijo pač nekega pogleda na državljansko identiteto, ne, vključevala tudi ta torej vizualna kultura, čeprav je dan danes in vsi govorimo o tem, kako neizmerno pomembna je vizualna pismenost za posameznika, da se znajde v okolju, v katerem dominira podoba in kako bi ta izobraženost na vse zadnje prispevala res k bolj oblikovanemu, formiranemu, ja, posamezniku, državljanu. In ko takemu verjetno tudi k formiranju trga. Zato to sprašujem. To pa na vsak način, seveda, tako meni se zdi tudi zanimivo, kako dostikrat pač srečujem študente, ki rečejo, kako jih je v bistvu formiral ravno učitelj na srednji šoli, verjetno ne pri tisti splošni umetnosti zgodovini, pač pa pri teh urah, ki so namenjene, če izbereš umetnostno zgodovino za maturitetni predmet, ki jih je res lepo število in izjemno poglobljeno, se ponavadi ta znanja oblikujejo. V glavnem
Torej, če bi seveda se dogajalo več tega, več, da bi se, mislim, to malo število ur v prvem letniku mogoče malo naraslo in da bi potem te ure bile res posvečene konkretnemu stiku z umetniškimi deli v galerijah, bi verjetno govorili tudi o drugačnem položaju. Ampak danes vendarle govoriva o umetnostnem trgu. Omnila sva, slovenski umetnostni trg se sooča s številnimi težavami, ampak pred 50 leti je bilo vendarle drugače. Takrat je nekako država poskrbela za ta trg. Tega danes ni več. Imamo recimo tudi veljavni zakon, ki predvideva, da naj bi javni investitorji del sredstev za gradnjo ali obnovo objektov v javni lasti namenili za opremo teh objektov ali njihove okolice z umetniškimi deli. S tem bi kulturno obogatili javne prostore, povečali zanimanje za umetnost in likovnim umetnikom omogočili boljše razmere za delo. Seveda država danes ne more več nadomestiti trga. Ne? Živimo v povsem drugačnih časih, a vendar neke spodbude strani države vendarle ni. Ja, dejansko je nenavadno, zakaj ta zakon, ki je bil sprejet v tem deležu, procent in en četrt vlaganja v obgradnji javnih stavb, zakaj ni bil resničen, doslej, zakaj se ga je kar držalo nekako ob strani, sploh, ker se spomnim res vseh pač tudi javnih razprav, koliko truda smo na vse zadnje vsi posvetili temu sprejetju. No, sej, zdaj se je, ne, zadnje dni ravno se je začelo govoriti, kako naj bi ga spremenili na ta način, da bi bolj zavezal investitorje v te javne projekte. Drugače pa je gotovo tudi kot mantra, ki jo ponavljamo kot ključen problem trga v Sloveniji, seveda davčna olajšava, davčna politika in s tem bi s čarobno palčko spremenili položaj, verjetno tudi ne, na trgu. Interes absolutno povečali za nakupovanje in investiranje umetniška dela, tudi pri privatnikih, ne seveda. Poznamo primarni in sekundarni umetnostni trg. Primarni trg predstavlja umetniška dela, ki se prodajajo prvič. Na sekundarnem trgu pa se trguje z umetninami, ki so že vstopile na primarni trg in so se že vsaj enkrat prodala. Če poenostavimo, na primarni trg večinoma vstopajo mladi umetnice in umetniki, predstavniki sodobne umetnosti. Na sekundarnem trgu pa najdemo vse, od klasične do moderne umetnosti in tudi seveda sodobne umetnosti. Damjan Kosec. Ja, tukaj bi lahko rekli, da delež prodaje sodobnih in živečih umetnikov recimo pri nas okrog 15%. 85% pa pade na starejšo umetnost, pokojne avtorje in to. Zakaj so v bistvu ti avtori za investitorje oziroma za zbiratelje, dajmo tako reči, bolj zanimivi, so to tudi boljše finančne naložbe, zakaj se odločajo za starejše avtorje, ne pa toliko recimo za podporo mladim ustvarjalkom in ustvarjalcem? Ja, tukaj treba vedeti, da tudi število umetnikov, ko je pokojnih, pa je prej živelo v zadnjih 100-150 letih, je dost večje, kot je recimo število teh sodobnih avtorjev in ta trg, sekundarni trg umetnin, to so v bistvu imena, ko so preživela čas in vse in so to neka uveljavljena imena na trgu, katera imajo dost večjo zaupanje, recimo, če kupiš nekega impresionista ali pa Gabriel Stupico ali pa Mari Pregla, ki so zelo redka umetniška dela. Ta umetniška dela imajo vrednost, bodo obdržala vrednost plus minus nekaj procentov. Zdaj, pri mladih avtorjih pa obstaja neko tveganje, da lahko umetnik čez 5 let ne bo več slikal ali se mu to več ne bo dalo ali razlogo je različno in potem ni nujno, da bo ta nakup te umetnine imel tudi finančno kasneje nek return of investment, tako da je tle mogoče neko tveganje. No, zato ampak sodelovanje z sodobnimi mladimi umetniki ima pa spet potem nek svoj čar, recimo zbiratelj umetnin lahko tega umetnika spozna, ga spremlja, hodi na njegove razstave, komunicira z njim, tako da prenaša neke druge prednosti, hkrati ti kot zbiratelj podpiraš to osebo z nakupom umetnin, lahko postaneš tudi njegov mecen, tako da prenaša neke čist druge koristi, kot pa recimo nakup
umetnine nekega pokojnega umetnika. Ja, bolj mikavanje gotovo, ne? Za tiste, ki pač so res trgovci, seveda sekundaren, prav zaradi tega, ker ni več potrebe po deljenju pač nekega, ne dobička, samo celo investicije, ne? Ne samo presežne vrednosti. Tako da je malo tudi tako neke vrste problem to, ne, da res, ko mladi umetniki grejo v ta prvi krog, da so v resnici pač njihova dela seveda po svoje razumljivo, ker je tveganje večje, nizko vrednotena, vrednosti so včasih take, da res kome, da materialno plat izvedbe umetniškega dela umetniki pokrijejo, tako da je po svoje tudi nepravično, da prevzemajo glavnino tveganja prav umetniki, ne, na svoja pleča, niti ne galerist sam. In še ključen problem slovenskega trga tudi je ta, ne, da pa seveda, torej, če jemlješ dela v komisijsko prodajo, potem že pa pač kot galerist pospraviš določen procent, ne, od dela in seveda dražje kot je delo, večji je procent in to seveda potem usmerja tudi galeriste, da raje prodajajo že preizkušena, visoko vrednotena umetniška dela, kot da bi tvegali, tako da tudi ta klonjenost, ne, da rekla tej že kanonizirani klasiki je očitno pri nas zelo prisotna. Na svetovnem umetnostnem trgu so izjemno pomembna omrežja poznavalcev, zbirateljev in trgovcev. Ti delujejo kot dobro naoljen stroj, svojim delovanjem in organiziranostjo pa cene umetnin dvigajo v nebo. Milijonski zneski, ki se obračajo na dražbah, sejmih in zasebnih poslih, nagovarjajo tudi špekulante, bankirje, novonastale milijarderje. Za slovenske trgovce in galeriste je vstop v svetovno smetano praktično nemogoč. Kumulacija kapitala je pri nas preprosto premajhna. Damjan Kosec. Definitivno še ameriški trg in pa evropski predstavljata, mislim, da več kot 70% oziroma 80% trga, tako da zelo v zadnjem času je bil aktiven recimo kitajski trg, ki je pa zdaj v zadnji leti, recimo, ko so te krize nepremičninske in tako žal ne vem, kako se kaj tam dogaja. Definitivno se tudi bližnji vsoti in ostali želijo spostaviti tudi te neke muzeje in izpostavljajo tako, da vidijo v tem turizmu tudi neko perspektivo, ampak žal, kaj dosti tem svetovnem trgu, ne vem. Naša galerija, to je pa ta galerija, ko jo imamo za sodobno umetnost, ki se imenuje Y Gallery in ki zastopa Mito Gegiča, Tino Dobrajc, Arjana Pregla in Sašo Vrabiča, pa ima željo prodreti na te tuje trge in smo postopoma začeli z obiskom teh sejmov, tako da zadnje leto smo hodili predvsem v Zagreb, letos čez dva tedna gremo v Budimpešto, naslednjem letu pa so nam potem tudi cilj predvsem Avstrija in pa recimo Italija in potem začeti najprej na teh okoliških trgih in potem na podlagi povezav v mreži in tega mogoče tudi prodreti na sejme v Evropski uniji. Za neki globalen nastop pa žal mislim, da nimamo nekega interesa, ker to rabiš tudi predvsem visok delež nekih resursov, tako človeških kot finančnih in da greš recimo na nek sejem v Bazel, sploh je to težko tja priti, ampak to so tudi po 50-100 tisoč evrov verjetno same stroški nekega takega sejma. No. Tako da to nam zaenkrat še ni v strategiji, mogoče čez 50 let. Galerija Y, omenili ste, zastopa štiri slovenske umetnice in umetnike. Ali je lažje oblikovati strategijo promocije za ozek krog slikark, slikarjev, umetnic in umetnikov, ali je bolje vstopati na trg z večjim številom avtorjev? Mi imamo v bistvu dve galeriji. No. Ena je galerija in dražbena hiša Sloart, ki se ukvarja predvsem s prodajo umetnin in potem z urejanjem tega slovenskega trga. Druga ta galerija je pa ta galerija za sodobno umetnost, ki pa ima cilj, ne vem, zastopati nekje 10 do 12 umetnikov, večinoma slovenskih umetnikov in pa tudi nekaj tujih. No. Tako da
nabor umetnikov mora biti tukaj majhen, zato da lahko z njimi komuniciraš, sodeluješ, veš, kaj počnejo in jih potem tudi lažje zastopaš, recimo neko določeno skupino, s katero imaš dobre odnose, komuniciraš, so odnosi urejeni in zato je potem praksa v teh nekih resnih galerijah, da imajo manjše število umetnikov. Med poznavalci velja, da je svetovni umetnostni trg celo manj etičen od trgovanja na borzi. Notranje informacije, ki so pri borznem trgovanju prepovedane, pri umetnostnem trgu cvetijo. Sprega cenilcev, kustosov, galeristov, trgovcev, dražbenih hiš in vlagateljev ustvarja poslovni model, ki deluje po povsem svojvrstnih pravilih. Doktorica Nadja Zgonik. Pač umetniški trg je tudi glede kriterijev vrednotenja odprt v tem smislu, da je vlada kot neke vrste, bi rekla, tudi tukaj pač eksaktnih kriterijev, po katerih bi merili vrednost določenega dela, seveda nimamo, tako da je potem prostora za različne špekulacije gotovo kar dovolj in seveda se špekulacije tudi dogajajo, predvsem zaradi tega, ker je očitno zunaj umetniški trg mikaven tudi za špekulante, kar lahko rečemo, pač lahko na nek način tudi pozdravimo, ne, ker je potem pronikne res vse pore družbenega sistema, je rekla, bolj splošno osveščen in prisoten, ne, širše v družbi. Po drugi strani se pa res zdaj že s tem razvojem družbenim teh kapitalsko izrazito močnih posameznikov, ki se angažirajo, ki pač so se v zbirateljstvu znašli kot v svoji skoraj da temeljni preokupaciji, ki imajo tudi kakšen drug background, pač pedigre pred izkušnjo, ne, kapitalističnega tržišča in seveda s posegi na umetniški trg določajo, so vplivajo na oblikovanje vrednosti, tako recimo, da pač investiraš v enega umetnika, kupiš ogromno slike in potem jih pač ne daš na trg in se ponudba recimo vzpostavi. Velik problem je tudi to, da zdaj muzeji ne dostopajo več do umetnin, ki bi jih želeli predstavljati v svojih zbirkah, ker jih prehitijo zbiratelji, ki so kapitalsko pač, bi rekla, lahko neomejeno investirajo. In se zdaj tako rekoč tudi pač ta prostor, kjer se je včasih kanonizirala umetnost ali pač prezentirala kanonizirana umetnost, kot da seli, ne, od res javnih inštitucij k privatnikom, pri čemer seveda interes, kar menja interes v celoti, ne, to ni več potem nek, torej to, kar se kaže v zbirki, ni več seveda skladno ali pa ni grajeno na ta način, da bi spolnjevalo javni interes, ampak prikazuje morda druge strategije. Tudi v primeru, ko gre recimo za zasebne muzeje. Zasebni muzeji dajo na ogled stvari tudi zato, da bi jim ponovno zviševali vrednost. Točno tako, ne, gre za pač promocijo gotovo zbiratelja in seveda tudi za promocijo del, pač za to, da so na vse zadnje dela, ki jih imaš v svojih zbirki vidna in s tem pač pridobivajo tudi na pomembnosti. Ne? Tako da so to potem še neki, ja, ti rezultati ali pa produkti. Pred gospodarsko krizo leta 2008 je svetovni trg zaznamovala velika količina denarja in razmeroma malo umetniških del klasične in moderne umetnosti. Če povemo drugače, povpraševanje po klasični in moderni umetnosti je bilo bistveno večje od ponudbe. To je povzročilo, da so se zbiratelji usmerili v sodobno umetnost, torej na primarni trg. A pri nas ni tako. Zakaj je povpraševanja po sodobni umetnosti tako malo? Jaz mislim, da je predvsem nevidnost tista, ne, ki je tudi neka specifika slovenskega prostora, da je dejansko ta zavest o tem, da bi se pač promoviral kot podpornik umetnosti, da te želje na nek način sploh ni. Ne. Tako da je tudi to neka mentaliteta slovenskega prostora gotovo, ne, je ta, da se pač ne razkazuješ, zato ker z razkazovanjem žanješ samo zavist. Tako da jaz v bistvu
Jaz bi rekla, da se investiranje tudi, da se v bistvu, da tisti no, nekako, ki pač gradijo svojo zbirko, lepo sledijo temu razvoju slovenske umetnosti. So pa mogoče res malce zmedeni in tudi značilno je, da si niti ne želijo najbolj kakršnekoli strokovne podpore, strokovnega torej konzultantstva, mnenja, da dejansko no, nekako sledijo svoji poti. In morda je tudi problem, ker so seveda, če investiraš v umetnost pričakovanja, da ko bo to umetniško delo, če si zasebni lastnik, teklo ta drugi krok, ne, da bo seveda torej povrnilo investicijo in prineslo dobiček, kar se pa sploh ne nujno dogaja. No. Morda tudi zato, ker veliko mladih umetnikov, teh je vsako leto, recimo vsaj iz slovenskih akademij nekaj deset, v bistvu ne ostane v umetniških poklicih. Ja, s tem nas univerza preganja tudi ne, tako da drži, no, da pač res izobrazimo precej več torej, rekla, potencialnih umetnikov, ki se pa potem odločijo, da to ne bo njihova profesionalna pot, ampak meni se s tem ne zdi nič narobe, no vse zadnje, ne, se midva pogovarjava, torej je prav, ker govorim z akademskim slikarjem. Tako da tudi novinarske karijere so mogoče seveda in mislim, da so ta leta študija tista, ki omogočajo posamezniku, da razvija svojo ustvarjalnost, ki jo lahko potem uporabi na kakršnem koli drugem področju, na katerem se potem specializira. Zdaj pa res, no, kadar vidim posameznike zaključeno akademijo, ki počnejo neka dela, ki so pač pod nivojem te visoke izobrazbe, pa mene to ne najbolj, mislim, se mi zdi tako, mi ni všeč, no, se mi zdi tragično malo. Velika težava na slovenskem umetnostnem trgu je tudi siva ekonomija. Po nekaterih ocenah predstavlja več kot 50% vsega prometa z umetninami pri nas. Damjan Kosec prst usmeri v državo oziroma njeno davčno politiko. Da, tukaj je pri nas v bistvu zelo slabo urejena zakonodaja glede teh stvari. Recimo, če mi prodajamo umetnine mladega umetnika oziroma upokojenega umetnika, kar jih je tudi kar nekaj veliko, preden dobijo status samozaposlenega v kulturi, v tem primeru, če mi prodamo sliko z računom in njemu tudi splačamo na avtorsko, recimo država vzame za vse te davke in dajatve okrog 56% vrednosti umetnine in potem si 44% razdelita galerist in umetnik za stroške barve, platna dela in pa galerist za zaposlene prostore in vse ostalo. Recimo, to je ena taka zadeva, kje so ti v neki sivi coni in v bistvu jih potem država na ta način sili v neko sivo ekonomijo. Drug zelo velik problem je recimo člen, ki ga ima Ministrstvo za kulturo na samo zaposlenih v kulturi, kjer je recimo status, cenzus na statusu samo zaposlenega poprečil okrog 20.000 evrov na leto. In recimo umetnik do junija proda za 10.000 evrov umetnin, ne ve, ali bo novembra dobil še kako javno naročilo in potem avtomatsko začnejo prodajati brez računov, ker se bojijo, da jim bo država na ta način vzela plačevanje prispevkov in to jim je recimo zelo pomemben varnostni element in mi se že leta prizadevamo, da bi se recimo to ukinilo oziroma našlo neko rešitev na tem področju, no? Ker predstavlja bistvo, kako sem rekel, s temi nekimi raznimi členi država dejansko sili in umetnike in galeriste s temi velikimi obdavčitvami v sivo ekonomijo. Neurejenost ustvarja splošno nezaupanje v trg. Po nedavnih aferah z avtentičnostjo umetnin, ki so skoraj da našle pot do enega osrednjih slovenskih muzejev, zato Kosec opozarja. Da, v Sloveniji ob sivi ekonomiji imamo tudi velike težave, pa ne bom rekel velike, ampak so težave tudi s ponaredki, predvsem pri nekaterih določenih avtorjih, kot so recimo eden največjih deležev ponaredkov se trenutno registrira recimo pri Janezu Bolki, potem so pa tukaj tudi recimo Gabriel Stupica, recimo impresionisti, tako da
delež teh ponaredkov na trgu, ko krožijo, jih je tudi nekaj, ne bom rekel, da je zelo, zelo velik, ampak recimo pri Janezu Bolku smo odkrili, pri Janezu Bolki smo odkrili pri teh popisih, ko jih izvajamo v sklopu te agencije Artstar, nekje 30% ponaredkov. No. Zato se pač tudi naša galerija trudi na tem slovenskem trgu, da bi se tudi zmanjšalo število ponaredkov in smo zato ustanovili dve agencije, ena agencija Artstar in druga agencija Art Index. V preteklosti se je predvsem dogajalo tudi to, da so sodni cenilci ali eksperti napisali neka mnenja, ki v bistvu niso bila niti resnična proti nekim plačilom in zato se je tudi zaupanje v ta segment ocenjevanja in predvsem sodne prakse, ki je zelo slaba. Jaz se ne spomnim, da so v Sloveniji sploh koga obsodili za ponarejanje umetnin in to vse pade na tožilstvo ali na policiji, zato ker je zelo težko dokazati namen. No in zato smo to ustanovili to agencijo Artstar, kjer recimo, če nam stranka prinese neko zelo zahtevno sliko, recimo Riharda Jakopiča, ko ni podpisana, potem v ta pregled avtentičnosti pokličemo od 1 do 5 strokovnjakov, odvisno od zahtevnosti umetnine in potem teh 5 strokovnjakov gre v 5 krogih, v prvih krogih ne vejo za sebe, kdo vse ocenjuje in če na koncu vsi potrdijo, da je ta slika avtentičnost, da potem izdamo ta nek certifikat. Druga agencija, ki pa je agencija Arts Index, pa se ukvarja predvsem z nekim informacijami glede trga in mi objavljamo vse naše prodaje v ta Art Index, ki so registrirane in tudi zbiramo račune iz trga, tako da nam je nekako cilj naslednjih 5 letih predstaviti polno transparentnost tega trga, koliko kateri umetnik proda, po kakih cenah, za koliko so recimo bili prodani Jakopiči in tako. No, tako da bi se na ta način povrnila neka transparentnost in zaupanje v trg tako na področju cen in nakupa umetnin, kot na področju avtentičnosti in verificiranja in atribucije te umetnin. Kakšen bi torej bil idealen umetnostni trg? Delovati bi moral po jasnem principu vezan na trikotnik umetnik, galerist, kupec. Taka ureditev odpravlja številne prej omenjene anomalije, predvsem pa skrbi tudi za razvoj primarnega trga. Torej, galerist, ne zgolj trgovec z umetninami. Vprašanje za doktorico Nadjo Zgonik, kakšni so slovenski galeristi? Ja, jaz mislim, da imajo ta to žilco, no, da se razgledujejo po pač dogajanju na tem umetniškem prizorišču in iščejo potencialno zanimive mlade. Ne. Zdaj, tudi kar se promocije tiče na vse zadnje, ne, ki bi jo mogli potem tudi izvajati, ne vem, kakšno razstavo se postavi, ne, in katalog natisne in to je potem tudi vse. No, Ministrstvo za kulturo že nekaj časa tudi podpira udeležbe na umetniških sejmih, tako da pri tem se potem mogoče, ne, tudi nekaj dogaja, to je kot nekaj vrste res ta spodbuda internacionalizacije slovenskega umetniškega prostora, ki res pač to je en velik primankljaj. Ampak, no, da je tudi ta razstava, ki je ravno kar v Cankarjevem domu odprti globus z imeni, ki so tam, številnimi imeni, ki so tam zbrana, kaže, no, da se je tudi ta internacionalizacija malce bolj dinamična dogaja, kot se je v zadnjem času, da je verjetno tudi spletni prostor omogočil, no, to plasiranje teh naših umetnikov tako širše, internacionalno. Kakšen model umetnostnega trga bi recimo bil primeren za Slovenijo. Slišimo namreč tudi opozorila. Več kot je trga, manj je umetnosti same. To je bojazen, ki verjetno jo je treba vzeti v zakup. V resnici, ne, ko včasih tako se oziramo na ta pretekla obdobja in delovanje umetniškega trga v pač socialističnih družbenih razmerah in seveda tudi štejemo umetnike, ki so živeli od svojega dela v tistih časih in pač take, ki živijo od zgolj umetniškega ustvarjanja danes, vidimo veliko pač številčno razliko, tako da morda bi
kakšne od vzorcev iz preteklosti veljalo, ne, bolj izrazito vključevati tudi v sodobnost, se ta procent za kulturo, čeprav je tako mečkan, je gotovo tisti korak, ki ga bilo treba pač izvesti in seveda tudi vključevanje, no, teh umetnin v opremo gotovo nekako spet še bolj izrazito uvajati. Ne. Zdaj pa, mislim, spodbuda bi pa definitivno ta davčna politika ne bila ključna. Če bi hoteli jutri izboljšati slovenski umetniški trg, kakšen bi moral biti prvi ukrep? Prvi ukrep sprememba zakonodaje določenih členov na Ministrstvu za kulturo in predvsem na Ministrstvu za finance, ki pač onemogočajo oziroma celo škodujejo slovenskemu umetniškemu trgu in razvoju tega trga. Žal je tam tudi izjemno slaba, kako bi sploh to opisal, klima, da bi se karkoli spremenilo. Mi se že par let trudimo, da bi prišli v stik z ministrico Asto Vrečko, ampak preprosto ni več nobenega odziva, niti komunikacije, tako da so začeli nas v bistvu celo ignorirati. Tako da predvsem je to najprej sistemsko urediti zakonodajo, potem pa tudi strani raznih drugih inšpektorskih organov zamejiti sivo ekonomijo, po drugi strani pa potem spodbuditi neko izobraževanje o kulturi na splošno in pa potem tudi o tem trgu, potem izobraževanje nekih novih zbirateljev, ljudi, ki jih to zanima. Predvsem ta del izobraževalni tudi manjka. V tokratni Intelekti smo se dotaknili razmer na slovenskem umetnostnem trgu. V oddaji sta sodelovala umetnostna zgodovinarka in umetnostna kritičarka, izredna profesorica na Akademiji za likovno umetnost in oblikovanje v Ljubljani, doktorica Nadja Zvonik in Damjan Kosec iz Galerije in dražbene hiše Sloart. Intelekto sva pripravila tonska mojstrica Mirta Berlan in avtor Miha Žorž.